začetku smo cepili 1562 otrok, starih med 12 in 18 let. Beležimo nekako 15% vseh tistih, ki bi se lahko cepili. Tudi tu je številka zelo nizka, zato seveda pozivamo starše, naj se odločijo, naj dajo svoje otroke cepiti, na podlagi tega zaščitijo ne samo otroke, tudi sebe, zlasti pa seveda tisto starejšo populacijo, torej njihove dedke in babice.